This is Käsespätzle. It's like egg pasta. I actually got married in secret, guys. Sorry. Spätzle. Oh my god, the little and tiny house. I need to stop using big letters, I'm slow. Dobrodošli nov vlog, jaz sem začela ta dan očitno z hrano. Pripravila sem vnaprej neko bolognese omako, ampak s piščančjim mesom. In sem začela hitro kuhati, ker sem imela zgodnji stream, pa mogla smo še iti na hitro v trgovino. Tako da dodaš normalno čebulo, korenček, popražiš vse, jaz sem dodala še malo stročjega fižola, ker sem imela ostanke. In tukaj sem fajn začinila in zapekla piščančje meso, v bistvu je ful dobro s piščančjim mletim mesom. Tu sem imela ostanke paradižnikove mezge in sem dodala še malo vode, da ni bilo tako ful gost, ampak da se je bolj omakica naredila. Seveda je treba tudi fajn začiniti, kot ponavadi sol, poper, česen, čebula, rdeča paprika, tukaj sem še peteršilj dodala, lahko baziliko, v bistvu karkoli hočete, italijanske, mediteranske začimbe in ful je bilo dobro. Naredila sem pa pol te spiralne makarone zraven, spirale, ne vem. Gremo v Kaufland, ki je taka ful ogromna trgovina s hrano, enkrat sem bila z Andrejo in je bilo ful stvari. Gremo pa tja zaradi enih omak, pa itak moramo stvari kupiti, pa smo nekaj gremo. Jaz sem danes že pripravila kosilo, pa spravila sem se najedla, ker imam že čez eno uro pa bo v stream. In vidimo, gremo glih zdaj prej v trgovino, ampak sem že pripravljena, tak da. Ja, pol po streamu gremo pa eno drugo mesto, še na ene lučke, pa mogoče si grem kopalke kupiti, ker za vikend očitno nekam gremo, ker je presenečenje, ker bomo imela eno leto obletnice. Nijam kopalko zraven, ker bi ni povedal gospodič. Pa sej ni nujno, da je hrab. To je to. To je to. Evo, pred streamom bom še malo humusa pojedla. Ta je ful boljši, ko hofro. Hofro je bolj kisel. Tukaj je pa pop socket za moj Kindle. Pa ga lahko z eno roko držiš, ampak koliko hočeš prelistati, pa ko ležiš, je včasih malo nerodno. Razmišljam, da ga bi bolj na stran dala, ker je v sredini, no. Koliko me bo to dejansko pomagalo, tako malo bolj vsem. Ker itak večinoma v levi roki držim, sam mogoče ga kde hočem v levi, mislim v desni ga držim večinoma, mogoče ga hočem v levi. Idemo ga v sredino, pa bom videla. Bolj tu spod. Malo je vlev. Oh my god. To bo to boljš, brat. Ja, mislim, da je cool, da imam na sredini, da lahko z obema rokama enakomeno. Oh my god, I love it. Še bolj ven vagre. Gremo gledati še več lučk. Zimske lučke. Obrazi. Yin-yang. Know you, know you. The only way is up. So cool. Disco lights. Domine. Še zadnji del, malo sem žalostna, ampak
Se veselim. Jemo ostanke paštike. Nisem vam prepokazala. To je dobro. Torej, dan se četrtek. Danes imam še delovni dan in sicer bi se to češtejem, da bom danes delala stream in YouTube je to moj prvi delovni dan. Prejšnji nisem sam streamala, pa snemala, ampak nisem nič monterala. Zdaj angliški vlog izvažam, bolj se lotim slovenskega in danes imam ja kuharski stream, bom delala kjeze špecle, ki je v bistvu korenke jačne, testenine, sirom pa čebulo ocvrto, nemška jed. V bistvu je kot nekaj nemški mac and cheese skor. Zdaj si bom pa naredila v bistvu že brunch, kosilo, ura je ena in nisem še jedla, tako da si naredila en simple sandvič z jajcem, kar jem že cel teden, imam ful rada ta sandvič. Krem in sirom, malo klobasic. Tak, res, brunch je brunch. Zdaj zadnje cajte jaz to ponavljam za Joshom nemščino. Jaz sem malo hecam, pa hkrati resno mislim, pač ponavljam skozi stvari in se mi zdi, da sem se ful naučila. Tudi probam pravilno izgovoriti, ker meni je ful zabavno, da pač pravilno izgovorim, a ne. Bolj kot pa karkoli, kot kakva slovnica in to. Jaz sem imela nemščino v osnovni in srednji šoli kot prvi tuji jezik. Katastrofa. Katastrofa glede poučevanja, razen čisto na začetku. Prva učiteljica je bila tak fajna, točno to, kar sem jaz rabila, točno to, kar se mi zdi, da vsi rabijo, ko se učijo jezika. To sem že enkrat govorila, ampak če se hočeš naučiti tujega jezika, posluši ga najprej. Ful ga moraš poslušati na angli, kakve serije, filme, spodnapisi, še boljš videe in pol se začni, ne vem, prevajati, probi ponavljati besede, govoriti in šele pola greš na neke slonice in ne vem kaj, pač po moje bi tako moglo biti. In da si malo prisiljen časih tudi govoriti, ker jaz sem tudi angliško ful znala, se mi je zdelo vse, kar se branja in pisanja tiče, koliko je bilo pa treba govoriti, je bila pa to čist druga zgodba in dobro, zdaj že 4 leta govorim ful v angliščini, pa še vedno se sliši, pa delam napake, se sliši, da vam na glas. Ja, sem začet, moraš sem, dat se moraš v to ogledam, nam za kaj se v jeziku govorim, lačna sem, grem jaz. Ceiling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Makeup in the morning, you got dresses in your closet. But you grab them tight, you in love with being modest. You a mood, body giving center views. I'm just saying I'm amused. But you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover wounds. Different vibe, you know improved. But you ain't even flexing. And you ain't gotta try too hard. Number one fan, your side, your plug. Got me think about inside the walls. Words cut deep, it's like a sword. Making me better, you hotter than pepper, You with a big stepper who chasing a cheddar, All of these women, they not a... Ok, danes ni moj dan. To je, ker se hrani tiče. Malo humusa bom še zgram. Sem si na novo nalakirala nohte, ker edino, ko montiram, lahko pač sem primero in jih ne uničim. Kažem jih vam v taki slabi svetlovi, zato ker na dnevni svetlobi izgledajo ful bolj pink in sploh niso, pač, kaj je s to kamer. To je malo bolj realna barva, recimo, ampak tudi še bolj temni so. Zakaj izgledajo tako ta? What? No, glavno. Ta dan nisem kaj dost snemala, ker sem montirala cel dan in posmela kuharski stream, kjer sem delala kjeze špecle. To je taka dost popularna nemška jed. V bistvu so kot neki vlivanci, če poznate, razen da na mesto mleka pride radenska oziroma mineralna voda. Tako da 4 jajca, 250 gramov moke in pol sem jaz dala pač en taš tam prli radenske. Zdaj po občutku delite, ker je tudi odvisno od velikosti jajc. Pač dost tekoče mora biti, pa tako ful je lepljivo. Tako da... jaz sem sproti dodajala vodo in pol daš to na stran, jaz sem pripravila čebulo za upražiti, čebulo narežeš na take trakce, vmes sem še narezala peteršilj za pol za posib in čebulo lepo upražiš do take zlato rjave barve, jaz rada posolim čebulo, ko jo upražim, ker se bolj, ne vem, zmehčaba je, tako da to malo traja, ampak je vredno. Zdaj jaz sem to delala za dve osebi.
Zdaj, vljivan se lahko delaš na več načinov. Jaz sem pač delala na ta način, ki sem ga lahko. Tu vidite, da imam to desko, ki jo namočiš v vrelo vodo. Ni gli fajn noža uporabljati, ker ga pač malo uničuješ, ker ga pomakaš v vodo, ampak jaz sem pol z onim delom, ko ni rezilo, sem te špecle dol v vodo rezala. No. Fajn je imeti ono skos močna maka, da je res, da se pač ne prilepi, ker je to res taka lepljiva masa, da se ne prilepi na nož pa na desko, ampak ja, je bilo kar umazano delo, bom rekla. Moja mama recimo v livance dela v rečko, da maso in pol jih ven stiska, ampak pol tudi moraš rezati strana, ne, da niso predolge. Eni tudi imajo tako mašino, da stiskajo ven te špecle, v glavnem več načino, jaz sem pa naredila na tak način, ko sem lahko. Pol tukaj maslo dodaš čebuli, maslo res tudi naredi in da doda tak fajn okus in pol te špecle dodaš in jih še malo popražiš, da se kombinira s vsemi okusi in pol, kar se sira tiče, mentaler mora biti, meni je bilo to malo čudno, ker ponadje mentaler jaz ne uporabljam za topljenje in pol algauda je damec v glavnem nek tak, dost basic sir in pol se to lepo raztopi, fajn premešaš, jaz sem dodala še malo te vode, ker so se špecli kuhali za to, da dobiš tako bolj kremasto teksturo, da ni samo se, ne vem, prilepljeno, ampak da res ko neka omaka skor pride. Pol tukaj navrdaš peteršilj in pa seveda ocvrto čebulo, lahko jo sami cvrete, men se res ni dalo, ker pol sam smrdi vse pod cvretjo in je ful dela, tak da jaz kar to iz Lidla uporabim in itak je sem za posip in res je bilo dobro, tak ko nek nemški mac and cheese sem je zdel. Poglejte te od sira, kak se reče, strings. Res je bilo cheesy. Ampak ja, priporočam, mogoče se lotite delati te špecle z vrečko pa stran pole režete, ker je mogoče malo bolj čisti način za delanje špeclov. Dobro jutro, za nje še tema, ura je po 8. Dajmo najprej govoriti o najbolj očitni stvari na mojem obrazu in to je impetigo, zgleda pa zato, ker sem si dala jodgar. Nijem svoje kreme zraven in petigo je ko herpes, ampak malinko shujiš, ker se lahko sod pač razvije, če ga ne pozdraviš. Nisem se vzela zraven kreme, ker pač jaz sem to dobila včasih ful bolj poredko, zdaj pa nazadnje, ko sem imela, sem imela tako usnico. V glavnem, upam, da bo jod pomagal vsaj, da se ne razširi, zato ker sem še tukaj 3 dni. Petek, sobota, nedelja, oziroma 4 dni. Moram se dokončati slovenski video. Včera nisem mogla, sem zaspala, ker ob enih grema na izlet. Oziroma grema nekam za 2 dni, 2 noči in ja, ker imamo eno leto obletnice. Tako da hočem zdaj narediti vse delo, plus moram še narediti nekaj za darilo za obletnico. Tako da, wish me luck, 4 ure pa pol imam. Ne. Rečemo 5 ur imam, da vse naredim, kar je čist možno. Dajmo. Zunaj je čista tema. Čaj. Veselani čaj. Moji suplementi. Idemo. Video zmontiran, edino še thumbnail moram narediti pa naslov, ampak sem se šla vmes skopati, da si operem glavo in medtem, ko sem pač bila v bani, sem si napisala stvari, spomine najne, ker bom naredila Joshu tako stekleničko spominov. Lani smo z Valentino naredila isto, ampak ne spominov, bilo je razlogi, zakaj te imam rada. In letos bo pa, a se spomneš ko in bolj bojo različni spomini, tako da moram zdaj to narediti, nijo nekaj ful cajta. Pa pismo mu hočem napisati, no plus sliko sem dala, moje najljubše sliko naj okvirit. Ker sem malo preveliko sprintala in je začetek čez celo, ampak nekaj presenečenje pa je, da gremo nekam, ne vem kam, ampak mislim, da nekje, kjer je bo sneg. Gremo zdaj to narediti, predno prije doma. Not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Treba naj sliti. Treba treniti pojesti.
priješ do po stopnicah, je tak balkon zaprt. Se lahko družiš, bereš, igraš karte. Sicer zdaj ni nič snega, ker je pač toplo vreme, ampak jutri dva dni zdaj kaže. Ja, jutri pa v nedelo, da bo sneg. Tako da upam, da bomo imela zimsko pravljico. Zdaj gremo pa na en hiter sprehod, pol imamo večerjo, tako da danes je bolj v izi. Mogoče sauna, jutri pa izlet, grad in te zadeve. Oh my god. Pa igremo jutri nekam drugam, tako da sploh ne tu ostanemo. Še en ur bolj južno. Kar visoko. Ležalnik je tu. Ja, malo leži temno. Pak je osvetljen grad, kak je ogrom. Le to. Epic. Jaz sem tako mala, da se ne rabim prepogniti. Taka cute mala kopalnica. In je ful všeč, ko daje take malenkosti in to je že drugič, da imajo pač v Nemčiji daje te, pač da vidim te pilice, pa te zapakirane palčke. Jaz sem si sicer cel paket ravno vzela zato, ker pravim za mojo usnico. Ampak ja, šla smo na prvi hajk, sicer je malo temno, ampak se je videlo že počasi to osvetljen grad in bolj gremo še na eno drugo točko, sicer bo temno, ampak po večeri gremo na eno drugo točko in bo malo bližje gradu, pa bolj temno bo in se bo še bolj vidno. Caramelized goat cheese. It just looks fancy. Spet jem špecle. Te so bolj taki na mašino narejeni. Mi da smo se tako fajn najedla, zdaj gremo pa na en sprehod ure 9. Sem se fajn oblekla, da me ne vzeblo. Gremo. Pač v trdi temi hodimo na pohod. Oh, it's so bright. In Josh se nekaj čudno obnaša, ker nekaj zvoke sliši in smo na obdeno. Glanem, Josh. Stop acting weird. It is a bit spooky. I'm not really afraid of dark, but like you're acting weird. So maybe this is my last footage, guys. See you next time. Tako nič ne vidite, ampak grad je zdaj ful bliže, pa ful večji, ampak je težko pokazati s to kamero. Si pa počem čevle iz luže. Rekel Josh, pa si nimamo mazanih, pa sem rekla, gremo se vseeno prebuti in pol posvetimo in ja, zdaj sem jih že na pol spucala. Printed out my favorite photo of us. Next one, it's not what you think it is. It's not the same. It's actually like very random memories. I had more, but I couldn't fit them in, so I'm gonna save it for some other time. You can open one. Zdaj pa se malo ured spraviti. One-year anniversary, not wedding anniversary. You're not married, what the fuck? I actually got married in secret, guys. Sorry, I'm telling you. What? Good. But Josh I didn't know the secret either. He was in his sleep, you know. He was snoring. He was like, oh, yes. Nijam sprayja, tak da nam kao u cajta bo to zdržalo, ampak
Itak imela po moj kapo ali pa trak, kar bom še videla. Sem si jih razčesala, še vedno so malo močni, ampak itak bojo padli v mrazu in tako si bom kar dala kapo, ker itak bomo cel dan zun oziroma. Zdaj gremo pa na en drug grad, ne bomo šla na tega, ker se boje ne vidi neki ful, razen davčni imajo pa kar, da bi šel. V tega drugega gremo pa bomo imela tudi to vodenje z zvokom, pač ko poslušaš sam, nimaš vodiča, tako da ne 40 minut, potem pa lahko berem temo. Evo, smo na gradu, oziroma, zdaj gremo na to. Evo imamo audio vodiče v angliščini. Sva prispela in zdaj me Josh pele v neko, ne vem, nek trav, ne, po nekem travniku hodimo. Ne vem. Josh, kam gremo? No? Like, there's nothing here. Jaz sem čist navdušena, ko vidim malo snega. Oh my god. Sod je. Kon sod. Oh my god. To je tako en tiny house. Oh, kak cute. Oh. I want to live in a house like this. Maybe not forever, but yeah. Oh, če bo to jutri sneg, je zmrla že zelo lepo. Vidim, da imajo neke lučke, da bomo to prosprobali. In tukaj je tako umivalnik, voda, hladilnik. Tukaj predvidevam, da lahko odpreš, pa še kaj nadaš. A, dekice metla. Te pogledam. Aha, koš. Oh, cute. Oh, steps. I found steps, Jos. To je pa vici. Yeah, this is a table in the stairs, yeah. What's up, Is? Josh preveč diha. Should I stop breathing or what? Yeah, I said that you're breathing too hard. You're like 5 minutes here and you're housewifing already. Hišica in se to okolj me spominja na eno youtuberko, ko jo gledam, ko živi v tej mali hišici. In ona vedno tako po teh hodi pa laufa in kriči na ves glas in zdaj vidim, zakaj, ker pač
direkt to hočem zdaj, ono potrebo imam, da se zaderem, pa lahom po tem travniku. In začelo je snežit. Just for me, just for me. Oh my goodness, I mean. Gremo jesti zdaj nekaj, smo se odločila med nemško, italijansko pa grško, pa gremo v italijansko, ker se meni lušta paštike. Imam njoke z enimi gobami, izgledajo skoraj kolisičke, sem nisem zihr, pa z neko slanino, pa omako, pa čeboj. Ma pa piciko. Veš, ponadi imaš čokolade, pa sneke, se jih maja, ne pa, ampak pol imaš pa tukaj uložene stvari, omake, klobase, hrenovke, rakljecir. Idemo. Ah, I'm scared. Sem imela veliko upsijo s tem, zato ne zaupam najbolj. Ours. I just touched it in a rip. See, this is, you need a woman's touch. I can just touch it, like. Oh, nice. Šla se bom ime priimek, ampak v angleščini nisem se še kdaj šla v angleščini, bomo videli. Imamo pa ime, mesto, država, žival pa stvar, predmet. Can I finish this or not? Hey. Stop. Yes. What the fuck? You're such a tryhard. Like, I didn't with this. Yeah, I also, like, I didn't have enough time. I need to stop using big letters, I'm slow. Zgubila sem. Josh je prehiter. Tu sem začela z velikimi črkami in sem ugotila, da gre prepočasi. Pa te mesto pa država mene malo zaustavita, ker rajem več sajta, bi bilo bolj štivila, pa živa pa stvar prej. Prepol se čist medem, ampak ja, je bil. Je zmago Josh. Gremo lulat. Oh, it's pretty. It is snowing. Oh. Obraz si moramo imeti, pa nimam pene za obraz, pa še pač ni prav tekoče vode, tako da bomo videli. Zunaj ful sneži, ko vam čakam, da je jutro. Dobro jutro, sneženo jutro. Gremo lafat. Oh, yes, okay. Bye. Yo, where are you going? It's crazy. Imagine running. Zdaj gremo pa naprej na, ne vem točno kaj, sem toplo morala biti oblečena, po ure strano tam, kjer smo bila.
manjka sir croissant. To je černý gost torta, ki ima neke češnjice, ne? To je pa kiš. What is this? Egg and cheese and onion and bacon, shredded. Onion, cheese. Še 15 minut do jezera in pol 50 minut nazaj in pol juri pa po vožnji in pol bom strip in I'm not stressed at all. Smo pri jezeru. Nekde je naredil kuže, kaj je snega. Cute. Mislim, da je tu zadnji tudi gora, ampak je zetek me gleda, da se ne vidi. Da se splača. Bus, my bus. Kaj Nemčija? Sneg. Dan. Dan, moja ljubica, pridi paj. Pridi paj. Ika. V prejšnjem vlogu sem vam tako ful na hitro pokazala to novo kolekcijo, oziroma izboljšano second skin kolekcijo od Eona. Ta rjava majčka pa modrc, zadje na vskriž, glih prav je dolga, da se v bistvu pač lahko si pokriješ, lahko pač si daš za pajkice. Zdaj imam pa še tukaj seveda črne hlače. In pa meni najlepši del, ta jopca. Oh, to bom imela za vse, za smučat, za laufat, za pohodništvo, pa še tema luknjice za prste, tako da ko si pač oblačiš, ne, recimo bundo za smučat ali pa kaj, karkoli, kar si daš čez, da se ti ne pač zmuzne, tako res lepo naredi. In ko imaš recimo črno spod in zgor, zgleda ko nek pajac. Lahko bi tudi imela kombinacije rjavo, tako recimo tukaj vidite, ali pa če si tako odprem, ful dobro zgleda, ne? In jaz sem res ful nadušena, ker je to moja ena izmed najljubših kolekcij, ker je tak mehka, raztegljiva in zdaj so še pajkice izboljšane. Poleg tega imajo odzadi žepek, imajo tudi na strani žepek. Ta šiv je drugačen narejen, tudi drugi šivi so notranji, tako da niso toliko izpostavljeni tem zunanjim dejavnikom. In tak pač res udobni za doma, jih lahko imaš, za posod jih lahko imaš. Imaš pa tudi pajace, torej pač te enodelne komplete in so res tak lepe. Meni je ful dobro kombinirati, pa sigurno se bom še belo jopco vzela, ker pač je to neka taka osnovna, sploh za poletje, fajn imeti nekaj belega. O glavnem, top of the top. Vam moram pa še to pokazati, da vidite te bleščice in ozorce. Če se spomnite, je že poleti bila kolekcija Limitless in Second Skin sta se povezale in smo dobili te kratke hlače, mini krila, modrce v bež, zlati kombinaciji. In zdaj imamo tukaj modro, temno modro in še eno svetlo. To je tako, če hočete nekaj posebnega, oziroma da ste malo naveličani te basic stvari, se misli, da je perfekt, to isto pač material je second skin. In ja, dajmo to probati, vam pokažem. Tara, ful je dobro, ker je tako, ni ono ful očitno, ampak vidiš, te vzorce tako malo se bleščijo, ampak ne ono, nekaj bi razložila, se vidite, ali ne? Vam še hlače pokažem. Sem se mogla premakniti, ker tam ne vidite dobro. Oglavne, ful taka, malo posebna, ne preveč. Zadi, tak ta top mi je ful všeč. Ne vem, če sem vam čist povedala, ampak posebnosti teh izboljšanih second skin pajkic, da imajo notranje šive in ta šiv je pod drugačnim kotom, da še bolj podari postavo. Ko sem rekla, imaš te žepke dodatne, poleg onega od zadi in zelo mehek material je. Poleg tega se pa ta material ne mucka. Drugač imajo te topi ful upore, jaz jih imam že ne vem koliko in so mi res najboljši. Tudi podaljšani so malenkost, pa seveda zadi čudovito zgledajo. Drugač pa koda Fina 10 vedno velja in če hočete kaj prišparati, pa si kaj kupiti, jo uporabite. Že caj dan Eon Hall na timo, ne? Evo, kot ste opazali, sem nazaj doma, tako da to je bil zadnji vlog iz Nemčije, ampak sem rekla, da vam hočem še ta pakete, ko sem ga jih dobila pokazati, ker sem se ga ful veselila od Eona. Naslednji vlog se začne, ko je prišla mama in pripeljala Miko.
in smo spet nazaj skup in šle smo vikend tak naprej. Hvala sem za vso podporo in se vidimo v soboto. Čau!